Dobro večer, želim in dobrodošli v prostorih Krščanske adventistične cerkve. Danes je z nami poseben gost v teku predavanj, ki smo jih imeli, zdaj že od tretjega meseca. Še njega nismo poslušali. Tomo Mlinar prihaja iz Ljubljane in je po poklicu doktor oziroma zdravnik, pediater. Danes nam bo govoril o pomembnosti zdravja, kajti to je njegovo delo tudi. Še posebej sem hvaležen, da je lahko danes prišel, pravi, da je imel dosti dela in guže v službi. Naslov njegovega predavanja pa je Čelni reže. Sam ne vem točno, kaj bi to bilo, malo mogoče že, ampak danes bom vsekakor izvedel več in tudi za vse nas verjamem, da je enako. Pa sedaj kar predajam besedo Tomu Mlinarju, prosim. Zaenkrat še dober dan. Jaz sem sicer rojen Ljubljančan, prihajam pa v grad z Rakitne. To je tista majhna gorska vasica, kjer je že kralj Aleksander naredil zdravilišče za astmatike. Zdaj imamo gor že se obravnava otroke z motnjami hranjenja. Imamo tudi nekakšnega, ki se drogira, pa kaj tazga. Zato ko imamo finga Mežnarja. Namreč enkrat so eni gor prišli na Rakitno podajati droge. In ko jih je Mežnar videl, kaj tam imajo, je stopil do njih in je rekel, 10 minut imate, da se poberete dol, rekel, potem bom pa začel na zvonove tolšti. Je rekel, ko je vsi kmetje prišli pogledati, kva se dogaja, rekel, bote šli po kolena dol, ko več jih ne bova. To so taki, ta pravi kmetje, ne, ki se nadajo kar tako trmasti, hribovci, ampak ti gre zmer na roko, kada je treba. In potem se začneš sprašovati, kako takmo človeku kaj dopovedati. Ja, da se mu dopovedati, ampak se je treba ozreti na en poseben vidik, v katerem je človek poseben. In to čelni reže. In to možgano. Včasih se sploh ne zavedamo, kaj možgani pomenijo. Morate razumeti, da v zadnjih 10 letih je šel razvoj funkcioniranja možganov blazno delač. Ampak to prav v zadnjih 10 letih. Same raziskave možganov so se začele pa že zdavnaj. Že res, zelo, zelo dolgo. Gre za enega človeka, ki je v Ameriki zelo poznan, čeprav ni bil nič posebenega. Bil je minerc. Mineral je. Veste, kaj počel? Gradil je progo čez Ameriko. In je bil eden glavnih minerjev ravno zaradi svoje zanesljivosti. Ime mu je bilo Pinehas Gage. Njegova zgodba je pa takale. Njegova glava danes krasi muzej medicinske fakultete na Harvardu. Ampak o čem je zanimivost? Včasih so delali z dinamitom. Dinamit je fajn, Noblova, pogruntavšna. Oziroma ne, pardon. Pred dinamitom so delali z nitroglicerinom, pa s smodnikom in s podobnimi zadevami. In on še ni delal z dinamitom. Vi veste, da dinamit je v bistvu nitroglicerin zalit v kremenčev pesek, požigalna vrvica, pa lahko z njim kar dobro tolčeš, pa ne bo nič hudega. Ampak nekaj drugega je pa, če to delaš s smodnikom. In na tistih časih, ko so delali kakšne predore ali pa kakšne useke čez skalno gorovje, je bilo ogromno minerskega dela. In tam si mogel noter vrtati lukno, pa je bilo treba smodnik nabiti, oziroma natlačati, pa dati bombaž čez, pa tist natlačati noter, ko ustare topove,
požigalne vrvice, bo vse lepo pripraviti, biti zelo natančen in potem bo. No, in Pinehas Gage je no, enega frišnega, slabega pomočnika, ki je bil malomaren. In on je vse pripravil, ampak vate pa ni dal čez. In ker Pinehas prišel na žokac, smodnik noter, je vse skup raznesel in mu je kol takole delo za žokanje, purino takole spod, ki je takole tolku, ne, je raznesel in mu tist kol takole skos pod purino in klele ven. Predstavljate, da imeti takole kol, klele pod ličenco noter, skozi uč, pa skozi glavo ven. Ampak še pa zanimivo je, da je on to preživo. Preživo je. Bil je slep na eno oko, glavo so mu nekako poflikali, ostal je živ, ampak skoraj cel njegov čelni režen možganov je bil uničen. In zgodilo se naslednje. Iz odličnega pridnega minerja je ratu lenuh. Iz zanesljivega človeka je ratu popolnoma nezanesljiv, z vsem je bilo vseeno. Bil je zelo vesten, zvest, pusto familijo, ženo, otroke, pridružil se je cirkusu, popivati začel, kaditi. Človek nikdar ni pil, pa kadil, zato je šparil za familijo. Bil je tudi veren človek, ampak on je čez noč postal prostaški, začel grdevice praviti, se družiti z razno raznimi propadlimi tipi. V glavnem vedensko se je popolnoma spremenil, kot da imate drugega človeka pred sabo. In vprašanje se potem zastavlja, zakaj. Možgani se res lahko krasno obnovijo, lahko mnoge funkcije nadomestijo, še posebej gibalne, tudi intelektualne, ampak vsega ne morejo. In določeni deli možganov so zaradi svojih povezav pač specializirani za določeno delo. Vi s čelnim mrežnem ne morete videti, vi vidite z zatilnim mrežnem. Zato je, če nazaj padaš, pa doživiš krvavitev, lahko uslepiš. Boš videl, ampak ne boš vedel, kaj vidiš. Ne? Če te zadane na levi strani, pa da se nisem zmotil, ne? Moš imel problemo z orientacijo pa z matematiko, če te zdane na desni strani, moš imel probleme z razumevanjem govora in podobne stvari. Vsak del je specializiran. Da se nadokladen, ampak vsega ne. Ampak najbolj specializiran je pa čelni režen. Namreč, a veste, kaj čelni režen dela? Odločilen filter za informacije je. Čelni režen sestavlja eno tretjino naših možganov. Da vas pa malo izzovem, malo na ugibanje. Kaj mislite, kakšen delež čelnega režena imajo opice, psi pa mačke? Kaj mislite, recimo opice? Kakšen del njihovih možganov je čelni režen? Tole, spredi. Ima se ena tretjina, to je takole. Vse spredi. Kaj mislite, koliko imate opice? 17%. Kaj pa psi? 7. Kaj pa mačke? 2. 3,5. Kakšna je razlika? Mačke so samotari, ne? Psi živijo v tropih, opice so pa že socialna bitja, ki imajo med sabo razno razne interakcije. Ne veš, se tisti, ta glava pa vse ostali nima veze. Ne? Ampak prav imajo medosebne odnose. Velika in zelo pomembna razlika. Zato tega en ljudje mačk namarajo, ker ima vse en, mačka si vas prilasti, pes pa postane del vaše družine. Z opico se pa treba res ukvarjati, drugače imate hude probleme, kar rata zelo agresivna. Ja, čelni režen je v bistvu center naše morale. Kaj je prav in kaj je narobe. To se mi naučimo, tega mi ne vemo. Kaj je prav in kaj je narobe. Ampak to sfiltriramo tukaj z izkušnjami. Je center naše volje.
Namreč volja, a veste, je tisto, kar vas zjutraj spravi iz postle, je tisto, kar vas spravi v službo ali pa v šolo. Volja je tisto, kar vam pomaga, da nekaj naredite do konca, čeprav ste že utrujeni, pa se vam nada več. In brez volje bi že mi vsi mrtvi. Namreč, ker mu kmetu bi se dal cel dan travo kositi, dan za dnem, pa jo nositi, pa voziti, zato da bo nekaj živine na futru, pa potem še cele dneve živino futrati, pa zgodaj vstajati, pa tako naprej. Komu bi se to rodil, če ne bilo volje? Nobeno. Le ogre, lovi se, uleže, pa cel dan spi. Ne. Abstraktno mišljenje. To je zelo težko opredeliti, kaj je abstraktno mišljenje. Abstraktno mišljenje je kot človek iz nekih navidezno nejasnih stvari zna narediti nekaj zelo jasnega ali pa navidez nepovezane stvari povezati. Potem kratkoročni spomin za zadnje dogodke je v čelnem režnju in od njega je odvisno, da si boste vi nekaj za dve časa zapomnili, ali ne. In seveda empatija. Vsa empatija, preden gre v čustvene predele v sredini možganov, gre vse čez čelni režnjo. To je pravi filter za vse, kar se dogaja okrog vas. Od tega, bom rekel, je odvičen vaš značaj. Ob poškodbah čelnega režnja se razvijo različne bolezni, depresije, manije, obsesivno-kompulzivne motnje, to je tisto, ki včasih pokaže tako na smešen način, da nekdo z zobotrebcem čepi od preprogi, pa jede resice z zobotrebcem ravna. Te ljudi, ki skladiščijo, ki ima cele sobe polne ene robe, pa se sploh ne more nečesa raznebiti, ker jim je vsega škoda. To so take motnje. Še nekaj zanimivo, ne? Kontrola apetita. Je vse kaj noter, v tem sprednjem delu. Ne? Če imate voljo, je to dobro, rečeš ne. Ne? Že pa fuč, ne moreš, ne bom povedal, zakaj se to dogaja nam. Pomembno je ta čelni režen zaščititi. In najbolj pomembno, kako ga zaščititi, ravno zaradi tega, ker nas to definira, ker nas to ločuje od živali, je življenjski stil. Če imamo pravega življenjskega stila, ga bomo preveslej uničili. Zaradi pomankanja volje običajno veliko ljudi umre. Ste vedeli to? Danes. Večina ljudi umre zaradi pomankanja volje. Se bi rekli, kako, kaj, samo ne ljubi živeti. Ne. Veste, koliko diabetikov uživa preveč sladkorja? Večina. Ne morajo reči ne. Moja tašča ima izjemno močno voljo. Ko so nje odkrili, da ima celiakijo in je bilo treba nehati jesti vse, kar je bilo povezano s pšenico, ječmenom in to in lahko samo še ajdo, je pa včasih kakšno, pa sam ne smem jesti, glavno ajdo pa koruzo, pa še kakšno tapioko, pa riž. Zdaj, ko je to težko, za druge kuhati, sam pa ne smeš. Ona se teh stvari niti ne dotakne. In to že leta in leta. Pravi, ne, prav, da bila jaz bolana zaradi tega. In ona je že imela tako imenovani monoklonski zobec. To se pravi, če bi ona pred tem ustrajala, bi lahko v nekaj letih razvila leukemijo. In po 5 letih je ta zobec zginil. Zaradi stalnega draženja imunskega sistema bi lahko ona zaradi tega umrla z leukemijo. Njena volja je tako močna, da je rekla, ne, ne bom. In zaradi tega še danes živa in zelo zdrava in zelo vitalna. Druga stvar, kadilci. A kdo od vas kdaj je kadil pa nehal? Vse kar nekaj. To je bilo easy, ne, vržeš, čik pa čao. Kje pa, hudo je bilo. Jaz vem, da pol leta sem še čike sanjal. Ampak je bilo kar treba, kar veliko volje vložiti. Oskar, te odpisam tudi koliko dolg kadimo.
še ena bolj simpla zadeva. Pritiskaši, visok pritisk in protoniki. Prvi ukrep, ki se ga še danes poslužujemo, pri nekaterih prime, pri nekaterih ne, je, kaj treba začeti? Manj sulit. Sol pa toliko paše. A ni res? Veste, koliko ljudi ni zmožno zmanjšati soljenje? Ogromno. Veste, kaj se vam zgodi zaradi visokega pritiska? Možgani se vam skrčijo. To prav magnetna resonanca pokaže, ljudje, ki imajo visok pritisk, se mu skrčijo možgani. Zakaj? Zaradi tega, ker visok pritisk je najbolj toksičen za možgani. A veste, visok pritisk ni toliko navaren, holesterol je navaren za srce, ne visok pritisk. Visok pritisk je pa navaren za možgansko kap. Ne. In tega se ljudje dostkrat ne zavedajo. Možgani se krčijo pod vplivom visokega pritiska. Ne zdržijo, ker nimajo regulacije pritiska. Vse žile se vam lahko skrčijo v telesu, pa razširijo. Možganske ne. Nikoli. Zaradi tega je pritisk recimo toliko navaren. Ampak ljudem reči, dajte si nehati soliti. Ne, raj bojo 10 tablet pojedli, ampak problem je, da te tablete ravno tako slabo vplivajo na možgane. In to dokazano. Ja, mnogo stvari gre v prazno zaradi tega, ker ne uporabljamo svoje volje. A veste, kaj še vpliva na voljo? Najbolj znana stvar, ki sesuje voljo popolnoma. Na Dolenjskem, tam, kaj jaz zdaj delam, je to, sem en dober vic povedal danes. Ne. Kako to na Dolenjskem zgleda, sam bom pol ne bi povedal, ker je precej dolg. Ampak res, tako je že ciničen, da se že težko smaje. Ne. Cviček, to teče v potoki. Alkohol. Kakšne so možgani alkoholikov? Skrčeni. Kaj je problem alkoholikov? Da jim je alkohol bolj važen, kot familija. Oni imajo vse doma radi, otroke imajo radi, ženo imajo radi, ampak alkohol imajo radi še bolj. In njihovi možgani so resno skrčeni. In otroci, mam, alkoholičark, ene par sem jih videl v življenju, gruzljivka. Te otroci imajo cel življenje resne probleme z voljo, z pravimi odločitvami, sami zelo pogosto zapadajo v alkohol in droge. Pogosto so debeli, zelo težko na življenju, ker imajo kar precej uničene možgane. Še predno so se rodili. Hude zadeve. Droge. Tipično. Eno travca, malo pokadiš. Ne. Ni glih tako, ne. A veste, večina psihoz pa hormonskih motenj možgani pride kjele, očen je režen. Jaz sem imel prav priliko sem imel videti hudo psihozo po marihuani. Veste, koliko je trave pokadil? Samo dva čika. Zdaj, je prej že daj kakšenega pokadil, ampak takrat je pa dva pokadil. Veste, koliko cajta je bil na psihiatriji? 2 meseca. Odtrgal se mu je zaradi ene navadne travce. Pa pravi, to znači, je. Marihuana je lahko težek strup za možgane. Ampak ljudje ga narejmljajo resno. Zdaj, ker mi se, meni se to ne bo zgodil, ker se ti pa zgodi, je pa že prepozno. Jaz imam bratranca, ki je schizofren zaradi trave. Brez heca. On ni 2 travce pokadil, on jih je tako, na dan po 5-6. Ampak po 10 letih tega kajenja trave je totalen schizofrenik, praktično neobvladljiv. Ful hudo. Je več v psihiatriji, kot doma. Od travce. Ni hec. Delali so ene test, kako alkohol vpliva na ljudi. In so uporabljali socialne pivce. To je tiste, ki rečemo maket. Ti zgledaš gor, dol, kam boš zamenil, ne? In so te socialni pivci, ki so pili samo v družbi, so vzeli moške, ki so 2krat na teden s prijatelji spil 2 do 3 pijače, to pomeni ena pijača, eno pivo ali pa 2 deci vina ali pa en štampar. Nič več. To pa res ne veliko, ne? A sej, res ne veliko.
Ženske so spile pa enkrat na 5 dni, eno, se pravi. Eno pivo enkrat na teden. Potem so jih pa psihologi zelo pridno testirali, natančno. In veste, kaj so ugotovili? Niso bili to gromozanske razlike, ampak so bile statistično opazne razlike v abstraktnem mišljenju in v presoji. Kaj je tukaj tazga? A ste se kdaj vprašali, kako lahko na avtocesti sploh pride do nesreče? Mašina se, kaj tiste 2 sekunde držiš, se voziš 130 ali pa 100 na onem pasu. Ma kako, mislim, dobro, kakšen pršiba, pa se samo umakneš, pa greš nazaj, kako sploh pride do nesreče? Zaradi tistega majhne presoje. Ker nekdo ne presodi, koliko hitro se mu nekdo približuje, nekdo je raztresen, ker nekrat zapele z enega pasu na drugega, in ker imate vi prometno nesrečo pri 130, to da ni tovrnaka, ki ne bi frčil po zraku. Čist nepotrebno, zaradi tiste majhne presoje. Pa ni treba, da čovjek pijan. Ne. En dan prej, 24 ur prej se ga je nažaril. Ampak še danes njegovi možgani se niso opomogli od tega. In to mi pozabljamo. Ne? Mi mislimo, aha, zdaj sem pa trezen, da se še malo trudno počutam. O ne, moji možgani so še ohrano prizadeli. O, naslednja stvar, ta je fina. A veste, katera droga je najbolj sprejeta v celem svetu? Bravo, direktno, kava. Pa kaj ti skufetek, ne, mislim, eden, dva, ja. Ampak nekaj vas bom vprašal, a ste že kdaj morali zelo naporno razmišljati, pa da ste spili na 2 kave, pa celo 3? Pa se je zgodilo. Imate te izkušnje. Ni problema biti zmatran, zaspan, pa vzeti krm, pa lopato, pa delati. Sploh ni problem. Ampak razmišljati ne gre. Zablokirate. Dobesedno zablokirate. In jaz smo imeli par kolegov, ki so rekli, ki jaz ne morem več, jaz zaprem vrata, zaklenem, rečem sestri, na 15 minut pusti na mir, prav pa se uležem na preiskovalno mizo, pa zadremam. Prav čez 15 minut sem prav kako bi bil nov. Prav, če spijem eno kavo, prav jaz čist zablokiram, prav moram. Včasih mislimo, da kava ni ampak problem, ampak problem je, da kava dvigne acetilholin, ki je v bistvu zaviralec v možganih in spusti adenozin. Ne? Kava sicer stimulira metabolizem organizma. Ampak problem je, da spodbudi tudi izločanje določenih hormonov, ki vplivajo na naše razmišljanje. O tem pa sploh mi ne razmišljamo. Ne? In kava ima v bistvu zelo slabe posledice za koncentracijo. Izčrpa vas. Pobere vse rezerve. Ko vam telo govori, dost imaš, vzem si vsaj nekaj pauze. Ne, teraš naprej. Ne more biti dobrih posledic. Ne? A veste, avto, je fajn, če ima močno mašino, je tako. Je fajn, da potegne, še posebej, kadar je treba prehteti. Ne? Ampak nekaj vas bom vprašal, kaj imate raj? Avto z dobrim gasom ali avto z dobrimi bremzami? In isto velja za možgane. Ne? Vi lahko možgane na gas pritiskate, ampak kaj pa bremze? A veste, schizofrenija, pa vse te zadeve, to je vse gas. Kaj pa bremza? Ne? Na to pozabljamo. In kofein je gaz, pozabimo na bremzo. Ampak človeku se to orang pozna. A veste, da veliko ljudi, ki veliko uživajo kave, z leti postanejo bolj depresivni, bolj nagnjeni k depresiji. Zelo zanimivo. Ampak je ena taka raziskava, ampak veste, kaj še tako malo smešen, ne? Ampak je pa res, ženske so temu podložne, pri moških pa tega niso uspeli dokazati. Ampak, a veste, moški pa ženski imamo enakih možganov. Že, ko smo v trebuhu, smo drugačni, že razvijamo se drugače. Zaradi tega so ženske sposobne več stvari naenkrat delati, ne, zato moški zmeraj, pa daj, pusti me na mera, ne viš, da to delam. Ne?
ampak moški smo pa običajno bolj fokusirani na eno stvar in tisto bolj grizemo. Ampak da pa 10 stvari naenkrat razmišljali, kaj otroci tam ne delajo, pa da bom tam našravfu, pa hkrati razmišljali, da moram med sparjati se nekaj zmeniti, ali to pa ne gre, vsaj meni ne. In zanimivo, da so ženske veliko bolj podložne depresiji pri kavi. A veste, kaj se pivcu kave zgodi, ko neha kavo piti? Pojavljajo se odtegnitveni simptomi. Isto, kot če nehaš alkohol piti, isto, kot če nehaš kaditi, isto, kot če nehaš droge jemati. Imaš probleme. In te simptomi trajajo tudi po 14 dni. Dostkrat so glavoboli, slabosti, razdražljivost, tečnoba. Veliko tega. Kava ni tako zelo nedolžna, kot si mislimo, čeprav jo zelo radi sprejemamo. Še nekaj zanimivo. Veste, kaj kava zablokira? Nekaj zelo pomembnega. REM faza spanja. To je tista faza, v kateri sanjamo. In če človeku ne daš sanjati, njegov spanec osiromašiš. Zjutraj se zbudi zmatran. In nekaj vam povem. Človek, ki spi 5 ur, pa orang sanja, je veliko bolj spočit, kot človek, ki je spal 8 ur, pa skoraj ne sanja. Na ta način so Britanci uporabljali, da so mučili ljudi. Vsakeč, ki je začel sanjati, oni so gledali se vid skozi veke, da se ti začnejo oči premikati, so te sam zbudili. Po 3 dneh je vsak vse povedal, kar je vedel. Enostavno so mu čelni režen tako uničili, tako izčrpali ta čelni režen, da dobesedno ni imel več volje reči ne. Ne bodimo heroji. Ne. Nekdo, ki zna, nas lahko, nam lahko čelni režen tako izčrpa, da ne bomo mogli reči ne. Zato so naši možgani ena velika dragocenost. Naslednja stvar je seveda nikotin. Ne, ne samo, da imaš žile, da zastrupla. A se sploh zavedate, kako močen strup je nikotin? Najbolj poznan kadinska zadeva je havanka. Je tako. Ročno zvita cigara iz najboljšega kubanskega tobaka. Če jo vržete v vedro vode, ene 15 litrsko, in pustite par ur noter, da te slono zaspit, bo v parih minutah crkno. Vse, komplet, nehal bo dihati, srce se mu postavilo, gotovo. Tukaj je to strupa. Človek ne umre samo zato, ker inhalira in toliko malo nikotina iz tobaka pride noter. Dokler je še tobačna v Ljubljane delala, smo mi vsako leto šli tiste ostanke tobaka vzeti. In potem smo to namočili v veder, precedili, dali v škropilnico in pošpricali. Verjemte mi, ena mravlja je ni bilo na vrt. Enega žužka, enega bramorja, nič. Čez en teden je nikotin razpadel, kot da nič ni bilo. To je najboljši insekticid, kar ga morate imeti. Čudovit insekticid. In razpade biološki. Se razpade neč, pa postane popolnoma nekaj, ne pusti za sabo sledov. Ne? Mi ga pa... Pa še. Ne? Prižgeš, vdihneš, izdihneš. Ne? Tako je. Ko so dali študentom kadit, pa pisati teste, so bili 15% slabši uspešni od tistih, ki niso kadili. To ima cigaret vpliva. Ne samo z ogljikovim monoksidom, ampak tudi z nikotinom. To vpliva. 15% slabši rezultati. To je pa razlika med 8, pa že skoraj 10. Ne? Se pravi, se splača ne kadit študentom. Med kadilci je 2-krat več demence. Ste to vedeli? Posebej visti, ko ste čez 65. Med kadilci je več kot 2-krat toliko demence, Alzheimer in podobne zadeve. Povezave niso pri, ampak tako je. Verjetno nekaj zaradi zamašenih žil, ampak tudi recimo, če so bili pretežki, pa to še zmer. 2-krat več demence. Pa še nekaj zelo zanimiv pri otrocih. Otroci, ki odraščajo v družini, kjer se kadi, doma, v prostorih,
so v povprečju učno precej slabši in veliko bolj ogroženi za smrt. Da nehajo dihati. To je en ključnih faktorjev. Če imate vi otroka, ki so starši opazili, da je imel daljše pauze dihanja, prva stvar, ki vas bo en pediater vprašal, je, a vi slučajno doma kadite? To rekel, takoj nehati. Zato je, ker ta mala doza nikotina, ki jo vi vdihnete, v isti koncentraciji tudi izdihnete, ampak to je dojenček. Njemu gre nikotin še skozi kožo skozi. In kad dojenček to vdihava, mu zabirate dihalni center in ga resno, resno, resno ogrožate. To ni tako nedolžna zadeva. Nikotin je danes, recimo tako bom rekel, po drugi svetovni vojni bo to drugi najmočnejši živčni strup. Danes je na četrtem, petem mestu, ampak se je zapomnil. A veste, po drugi svetovni vojni, ko so pogruntali Tabun, Sarin, Soman, ne, te živčne vojne strupe, ki je ena kapljica dost za tažnjih ljudi pobit, ne, nikotin je drugi najmočnejši živčni strup. Wow! Ne. Mi se sploh ne zavedamo, ko sem jaz videl v enem specialnem laboratoriju, da ima čisti nikotin v tekočini, sem rekel, ve, ženske ste pravi morilci. Ne? Pa prav, zakaj misliš, sem rekel, lejte, sem rekel, čisti nikotin imate. Ne? Prav, ja, to imamo s tem, prav, zaviramo, prav, kadar imamo biološke vzorce celic, prav, s tem zaviramo celice, prav, jih ustavljamo, delite v celicah, pa take zadeve. Ne? Prav, ja, vemo, prav, kako hud strup je to, prav, imamo zmed dvojne rukavice gor. Ne? Tukaj je to navadna zadeva. Potem pa nekaj, kjer smo vsi šipki. Hrana je naš osnovni nagon. To je nekaj bazičnega. Ampak hrana lahko bistveno vpliva na našo pamet. Ne? Hrana je en bistven del življenjskega sloga. Ne? Recimo Mehičani, opoldne siesta. Angleži imajo zajtrk tam v 8, popoldne v 5, 6 zvečer. Ne? Polijajo še, mesek še malce, eventualno. Pri nas ne, imamo zajtrk kot car, kosil kamaščan, večerja karjeveš. Jaz se še danes ne jedam s tem. Drži, če se za zajtrk napokaš, če zdaj nimaš problemov. Ampak problem je, kaj bomo jeli, ne samo koliko, tudi kaj. Maščobe. Omega 3, omega 6, si pravi, kaj to fajn za srce, pa za ožilje, ja. Ne samo to, ampak, a veste, te maščobe so tudi sestavine možgane. Ne? In pomagajo obnavljati možgane. Zaradi tega je važno, da jih vnesemo v organizem. Pa ne samo to, vi morate računati, da človek, ki ima dovolj teh nenasičenih, večkrat nenasičenih, maščobnih kislin iz olivnega olja, iz pravega tega nerafiniranja sončničnega olja, imate še cel glarganovo, pa kaj smem, kaj še vse. Veste, ta olja so zelo, zelo koristna. Ko so ljudem dajali ta olja nenasičena, pa nasičene maščobe, so ugotovili, da ljudje, ki imajo prava olja, oziroma prave maščobne kisline v prehrani, da boljš prenašajo ne samo bolečine, ampak tudi njihov spomin je precej boljši. Zato ni čisto vse en, kaj mi jemo. Potem, danes nekaj najbolj priljubljenega. Še ena bela droga, vse strupi so beli, ne? Večina drog je belih, sol je bela, cukor je bel, bela moka je bela, sneg je bel. A ste ga že kaj siti? Ja. Večina slabih stvari je v belem. Cukr. Grozljivka. Pa eni temu pravijo futer za možgane. Ne, res, ja, veste, možgane ti imajo na sladkor. To je dejstvo. A veste, da možgane predstavljajo samo 2% naše telesne teže. Požrejo pa normalno 15% cukra.
Naši možgani, kadar boste res se usedli pa začeli razmišljati, recimo rešiti eno težko križanko ali pa kaj tazga, boste njihovo porabo navili na 30% porabe telesa. Ta lemečkan fizer tukaj v glavi je lahko 30% vse energije v telesu pokuri. Si morate misliti. V poprečju 15%. In tudi 15% vsega krvnega pretoka požre. Mašina, to može biti že bodybuilder, da lahko toliko krvi skozi mišice spraviš. A veste, toliko naši možgani rabijo. In mi pravimo, bomo dali cukor, ne? Se ga rabijo, ne? Onde? Ja, res je, ampak ljudje na nekaj pozabljamo. Na nekaj, kar je tukaj noter v sredini. To je pa trebušna slinavka, na inzulin. So delali teste na prvošolcih. Enim so dali kosmiče za jesti, drugim so dali pa one, snikrse, pa marse, pa to. Seveda, eni so bili plazno veseli, da imamo zdaj snikrse, pa marse za malico, pa tako naprej. In najprej so dali kosmiče, pa tisti, pa so jih pa testirali, so tako naredili najprej ena grupa tako, pa druga tako, pa so pa zamenali. In potem so jih testirali. Veste, koliko je bila razlika v oceni? Ena cela ocena. Tisti, ki so cukor dobili, so za celo oceno bili slabši v tistem obdobju. Zakaj? Ko vi vzamete nerafiniran sladkor, gre zelo, zelo, zelo hitro v kri. Medtem, ko škrob in sestavljeni sladkori se morajo prenesti čez črevesje v kri, se morajo predelati, obdelati in tako naprej. In se počas sproščajo. Ko pa vi vsta sladkor dobite naenkrat, tukaj kaj naredite trebušna slinavka? Oj, oj, preveč cukra, gremo špricati inzulin. In naprizga inzulina v kri. Se inzulin ima zelo kratko razpolovno dobo, ampak cukr pa še krajšo. Veste, ko enkrat cukr pride v mišice, pa v jetra, ko se to napolne, pa v maščobne celice, je inzulin še visok. Potem pa kar naenkrat sladkor v krvi pade in kar naenkrat vaši možgani stradajo. In potem prijavil študent. Oh, bom jaz en snikr spojedil pred izpitem, pa bom dober. 15 minut je dober, potem pa naslednje pol ure ali pa eno uro, ko dela izpit. Oh. Totalna napaka. Sladkor. Jaz staršem rečem takole. Če mu že date sladkarijo, dejte mu jo po kosilu, po večerji, zjutraj pa raj vidim, da ne, zato ker si bo pol zobe umil, pa če ne drugega, veste, to srečo imamo, če človek nekaj poje, sladkor se zelo rad veže zraven prpopa, ali na sestavljene sladkore, na škrob gor, se kar zraven prpopa, tudi na maščobe, še posebej na beljakovine, se zraven prpopa in se bolj počas absorbira. In zaradi tega je fajn, da človek se najprej naje, pol poje tist cukr in tist cukr ne more odkar očreva. V želodcu se ne bo absorbiral, a veste? Ampak tam se malo zmeša z ostalo hrano, pa se malo gor na popak, pa gre malo počasneje v kri. Pa je to manj škodljivo. Jaz tam moram reči staršem gledati otrok na sladkarije. Da pa vas prosim. Pa bodo pa če gumnje pobirali tako raz pod pultem, pa jih usta tlačil. Tega se jaz ne grem. Ne. Tudi umetne sladil, če ni res umemo rajne. Ne. Če niso prav zbolane, da jih moramo s tem futrati. Otroci smo pa so sladkosnedni, ampak dajmo jim sladkarije po pameti, ne po njihovih željah. Ne. Tako jih lahko kar dobro zaščitimo. Sladkor, ja, to je pomembna zadeva. Meso. Ne dobro šnicl paše. Ampak nekaj pozabljamo. Starejša generacija imate boljše možnosti doživeti visoko starost, kot jih imam jaz. Prvič ste manj zastrupljeni s pesticidi, fungicidi, herbicidi in ne vem kaj še vse, svincem in težkimi kovinami. Druga stvar, niste zastrupljeni s cukrem, tako sem bil jaz.
Tretja stvar, niste zastrupljeni z mesom, ker meso koncentrira vse te strupe, ker vi ste imeli meso enkrat na teden, če ste imeli srečo. Pa še ti se naprej ata dubo in kos, zato kaj mogo težko delati, je tako in ne tako. Zaradi tega ste še danes presep, pa še danes volite marskerni ali pa kakšne take stvari. Pri meni že pravijo, da nas bo ena tretjina pomrlo od raka. Za te, ki so rojeni, zadnjih par let pravijo polovica. Meso ima veliko škodljivih stvari. Tiramin, triptamin, trimetilfenilalanin, potem arahidonska kislina. To so vse sestavni deli, ki obstajajo v našem telesu, ampak čisto vsi so hormonsko aktivni. Čist vsi. In če rabite kakšno zdravilo jemati, recimo, bodo rekli, ja, morate merkati, da ne jemete še tega, ker je problem tega triptamina, pa tiramina in tako naprej. Zato, ker vam bodo nabili in to so posredovalci informacij v možganih. Jaz se včasih načudim, da so rekli, da morajo bokseri še nicele jesti. In to, da je nekdo agresiven, ko veliko mesa zaužije, tudi to ni glih tako za lase prevlečen. Je pa tega veliko tudi recimo v trdih sirih. A ste že kdaj slišali, da Bog nadeje, da bi pico zvečer jedel, čeprav jo ta mladi najraje ravno grejo zvečer na pico. Ko so to pri otrocih gledali, ogromno otrok ima nočne more. Prav, če boste opazovali, zvečerem fejst kos mastne pice, pa boste videli, kako bo imel vaš 8-90-letnih nočne more, kako se bo premetalo, kako bo razgradil v spanju, v voru. Poskusite, pa boste videli, da je res. Zato, ker mu boste hormonsko možgane zmešali. Recimo potem arahidonska kislina. Te v rastlinskih beljakovinah ni, v mesu je ogromno. Zniža rezerve acetilholina, to je bremza v možgane, kar sem prej rekel. Enostavno zniža rezerve za zavorom, a veste, možgani brez zavore je epileptičen napad. Acetilholin to ustavlja. Pa še ene par drugih. In zanimivo je, ne, da ta arahidonska kislina zelo poveča impulzivnost. To se pravi čustveno odločanje. To zdaj pa na ljudih, ki so malo starejši, to malo težje dokazati, ampak na otrocih sploh ni problem videti. Gremo še naprej. Naslednje zadeve, ki so lahko problematične, ki pa zelo močno vplivajo na čelni možganski reženje hipnoza. Jaz bi vsakmo, ki bi rekel, da bo probo kaj s hipnozo, bi mu to toplo odsvetoval. Namreč, to je tako kot pri boksarjih. A ste kdaj slišali, koliko boksarjev je pomrl zaradi poškodbe glave oziroma možganov? Tega skoraj ne morate slišati. Ampak odstotki so tam okrog 3-5% boksarjev. Umre med ali pod trekmi, dvoboju ali treningu. To je ogromno odstotek, ampak vi tega ne o tem, kjer slišali. Isto je s hipnozo. Vi nikjer ne boste slišali, koliko ljudi, ki se je pustili hipnotizirati, končali na psihiatričnih klinikah. Tega ne boste slišali, ker vam tega nobeden ne bo hotel povedati, ker bodo rekli, ja, ker ne bo samo jaz spodlal. A veste, hipnotizer pride, odide. Ker v drug kraj prodajati svojo umetnost. Ljudje so se dobro zabavali, zakaj se je pa umno strgali, pa nobeden ne ve. Ampak hipnoza je tipično vpliva direkt na čelni režen. Ker za hipnozo morate vi dobesedno pustiti svojo voljo na stran. Se pravi, odklopiti čelni režen, ne vam poseže tja not. Kako? Ne vem. Ampak poseže. Vem pa, da je kar neki ljudi končali na ta način. So zanimivo joga. Če ste imeli kdaj kakšen stik s kakšnim resnim jogijem, res pri učitelji joge,
vas bo vedno upozoril. Prav, za jogo potrebuješ vodnika. Pravi, kaj ti, če ne boš imel vodnika, se ti lahko zmeša. To vam bo vsak, ki se s tem resno ukvarja, povedal direkt. Ki se na to spozna. Pa se povprašte. Jaz sem se pogovarjal, maske sem si prebral in to je ena od teh stvari, ki jih ljudje pri jogi ne slišajo, ker mislijo, da je joga ena telovadba. Joga je veliko več od telovadbe. A veste, telovadba je vsaka dobra. Naslednja stvar, blazno vpliva na čelni režen. Popularna stvar. Kamor pol pridete je? Televizija, te računalnik. Televizija. Računalnik je malenkost boljši od televizije. Bom pol povedal zakaj. Ima pa tudi druge slabe lastnosti, ki ga pa spet poslabšajo. Problem televizije je večplasten. Danes imamo več probleme s temi hipnotičnimi frekvencami 60 Hz. Že 100 Hz je rešil ta problem. Ampak imamo druge probleme. A ste kdaj opazvali malčke, ki gledajo telebajske? Ste kdaj gledali? Kakšni so? In potem mislijo ljudje, da te otroci kaj dojemajo. Ne. Ko se je postavil na glavo elektrode in je gledal, kaj se z njimi dogaja, so ugotovili, da grejo v alfa stanje, to je hipnotično stanje. To se pravi, oni ne da dojemajo, da so skoncentrirani, oni so odplavali nekam. Čist. Odbluzili. Pravi v Ljubljano. Enostavno ne vejo več nekje so, nekaj so. Oni samo tisti požirali. Lahko serviraš karkol hočeš. Sploh ne vejo, kaj je. Zato pa telebajske gledajo. Ker, a veste, moj triletnik, ki ga je babica klicala nekaj telebajske gledati, je rekel, je takole pogledal, pa je rekel, babi, to je toliko neumno, jaz tega ne bom gledal. Pa se je šel raj igrati. A veste, pa če je bil troka, na to navadite. In dobro, prav v alfa stanje grejo. Naslednja stvar pri televiziji, ki so naredili prav raziskavo, je pa ta. Koliko familij, samo malo da pogledam, koliko familij so. 500 družin. Ne, čakajte še nekaj. Ne, ni bilo 500 družin. 120 družin so nagovorili, da jim dajo $500, če bodo en mesec brez televizije doma. To je kar nekaj denarja. V tistem času to je bilo v 80-ih letih, takrat je bilo $500, kar nekaj, ne? Danes to ni ne vem kaj. On bi to lahko primerjal s recimo tam 500 ali pa še več evri. In so vedeli, večina jih je rekel, ja, ne? Ampak so rekli, ampak morate zdržati do konca. Veste, koliko jih je zdržal do konca? Ena tretjina. Samo ena tretjina jih je zdržal do konca. Pa je bilo takole. V eni družini so bili zelo iskreni in so rekli, da prvi 14 dni smo se samo kregali. So rekli, potem smo se naslednji teden začeli pogovarjati, pravi, zdaj pa televizije nočemo več doma. No, maramo je več, nočemo je. Ena zelo zanimiva zgodba bila od enega možakarja, ki je rekel, pravi, prvič v življenju sem ženo udaril. Prav, jaz sem imel tak abstinenčni sindrom, potem, ko ni bilo televizije, da sem bil vš živčen in vs napet in sem hotel gledati televizijo in žena mi je nekaj zatežila, se svobodno sem omahnil. Prav, prvič v življenju. In je rekel, jaz sem se zgrozil, prav, takrat naprej nočem več vedeti za televizijo. To se dogaja. Ugotovili so, da ljudje, ki zelo radi buljo televizijo, so za 20% manj kreativni od tistih, ki je nimajo.
Televizija vpliva tudi na družinski mir. Iz enega zelo preprostega razloga. A vas je že kdaj kdo najedel? A me težijo vam citnaru? Pa ste malo počakali, pa ste še malo počakali, pa ste mu rekli, da je pa malo nehi, da je pa res nehi. Ne, potem pa še kakšen gorenc reče, ne, zdaj pa, a boš nehal, a te pa ušla to. Ne? Pri televiziji vidite ogromno slabih stvari. Morate priznati, večina novic je slaba stvar. Če pogledate film, a se želi žrejo, ne? A se ljudje pobijajo, a se v teh latinskih nadaljevankah varajo. Ne? Same slabe stvari. A imate čas odreagirati? Nimate. Vi to pilnate, ne morate pa odreagirati. Vi vidite one lačne otroke, recimo, na zadnje je bila taka huda kriza v Somaliji, vse sherane, vidite one bande, ki se okrog podijo pa kradajo humanitarno hrano, ki je poslana v humanitarne namene, zato da bodo oni lahko prišli na oblast, zato da ljudi izseljujejo in potem tako je naslednji kader, Janez Janša je bil pa na obisku pri te pa oni gospe pa tretno strico, pa kaj sem še komu. In vi niste mogli odreagirati. In ker niste odreagirali, pride zraven mož, pride vam žena, pa nekaj reče, ne, tako je nalajate. Vi niste odreagirali na človeka, vi ste odreagirali na novice. Zato, ker niste imeli časa, to se je vas kupičali. Potem je pa bum, vam. In tega se ljudje dostkrat sploh ne zavedajo. Ampak še slabša zadeva, ker to je pa, da naša psiha ima obrambne mehanizme. Mi začnemo te stvari tlačiti stran, brisati iz morganov, naša vest topi. In na koncu, pač, tam v Afriki so pač lahčni, suhi otroci, ki umirajo od lakote. In ja, pač, to se mene ne tiče. Zakaj se mene tiče? Zdaj tega, ker tega ne morem prenašati. Iz tega ne zmorem nositi. Zdaj tega to porinam na stran in rečem, nima veze. To se mene ne tiče. Čeprav vem, da se me. Ampak iz tega ne zmorem nositi. In televizija je kar tega zelo, zelo slaba. Ker našo empatijo, našo sočustvovanje do ljudi uničuje. A veste, pa vidite mačka, na tleh ga je avto zbol, se mu čreva po tleh, vlečejo. To sem jaz v Ljubljani doživel. Pa pride en bosanc, pa prav bogi maček in mu stop za vrat in ubije. Pa pohod, orang, tako da je v momentu mrtev. Gospe okrog njega pa, grozen človek, obupen človek, kaj bo mu mucu naredil? Sploh ne razmišljajo, on je zadnje grd, ki je v bistvu mačko muke skrajšil, kdo ga bo pa pecajtil, je nobeden. Ne. Zdaj sploh ne dojemajo več, kaj je prav, kaj ne. To zato, ker smo tukaj napolnjeni s temi neumnostmi in s temi slabimi stvarmi. Naslednja stvar, ki je tudi zelo važna, in seveda, še nekaj je. A veste, kdo je kriv, da televizija na nas tako vpliva? Je naš čelni režnik, je filter informacije. A se bomo mi nekaj zapomnili, a si ne bomo, je odgovoren naš čelni režnik. In naš čelni režim pravi, jaz tega ne zmorem, jaz bom to odrinil na stran kot nekaj nepomembnega, jaz se bom na to navadil. In to postavi nekam na stranski tir. A veste, zaradi tega smo ljudje postali trdi. Neobčutljivi na to, kar se dogaja okrog nas. Zaradi tega je važno, kaj mi delamo s tem našim čelnim režim. To je res filter informacije, a veste, in ta filter pravi, ne zmorem več, bo začel blokirati. Ker ne zmoramo, ljudje ne zmoramo vsega nositi. In še ena zadeva, ki jo tudi zanemarjamo, je muzika, glasba. Danes je že ukombinirana v video. Glasbo so pa testirali
ne samo na normalnih ljudeh, ampak tudi v eni psihiatrični ustanovi. Namontira se tako nekam visoko kot telenomehno televizijo in so vrtel MTV. Zelo popularna zadeva. In stvari so šle po rutini. Po enem mesecu so MTV ukinili in so dali take pač lepe zadeve gor na televizije. Veste, kaj se je zgodilo? Za več kot 30% jim je padla besedna agresija na oddelku. Za več kot 50% jim je padla agresija proti predmetom. To se pravi, da so metali kozarce, platne prevračali, trgali in tako naprej. Prte, take se predmete. Več kot polovico je padla agresija na razno razne predmete. In 48% je padla medosebna napadalnost med bolniki samimi. Jaz rečem, ja, so res psihiatrični bolniki. Ampak si predstavljate, kako to vpliva na najstnike, ki so zelo čustveni. Zelo. Glasba, ki jo poslušamo, vpliva na nas. In potem tudi vidite najstnike, že na delec se že oblač, tako kot njegova glasba nekako ga usmerja. Ne? In se tako tudi obnaša. Ne? Vprašanje, ne? Zanimivo je pa to, da okus za glasbo razvijamo. Mi se ne rodimo z nečem, recimo. Če je nekdo od malega poslušal narodno zabavno glasbo, jo bo imel rad. Če je nekdo od malega poslušal klasiko, jo bo imel rad. Če je nekdo od malega poslušal jazz, jo bo imel rad. Mene mama že od prvega razreda osnovne šole vlačila samo na jazz festival ljubljanski. Jaz obožujem jazz. Še danes. Fuzbola pa namaram. Moj prijatelj ga pa fotel na vsako tekmo Olimpije v leku, pa fuzbol, fuzbol, fuzbol. A veste, mislite na to navadno, ne, recimo. Jaz, mene so moji otroci šokirali par tednov nazaj, ne. Prej so vrteli tist musko, Gusar iz Karibov, pa kaj je že, Misija nemogoče, ful je mi bilo všeč, potem grozno mi je všeč Ennio Morricone. Tisti, ki imate radi špageti, vesterne, pa tudi kakšne take dosti dobre filme, človek je res mojster glasbe, ne, ful ga imajo radi. Veste, kaj so pa zdaj odkrili? Mozarta namarajo. Ampak odkrili so Bečeriha Smetano. Wow, koliko je pa to špon muska. Potem sem zavrtel Ravelov Bolero, ki je najbolj predvajana skladba na svetu, v vsej zgodovini. Kaj pa je to? Zelo zanimivo. Ampak zelo zanimivo je, da pri nas doma poslušamo zelo različno glasbo. Zelo različno. Mi vse poslušamo. Zdaj že, karkoli je. Ampak zanimivo je, kako otroc lahko razvijajo za nekaj. Če ima nekdo samo en stil glasbe rad, pomeni, da smo ga mi to vzgojili. Mi moramo otrokom dati širino. In ko jim bomo dali širino, bodo sami znali izbirati. Ampak s tem, ko bodo izbirali, boste videli, bodo začeli izbirati glasbo po svojem razpoloženju. In že, ko bo musko doma poslušal, boste vedeli, a je kaj narobe, a je jezen, ali je zadovoljen, ali je zaljubljen, že po muski, samo dajte mu širino. Pa boste imeli najboljšega vohuna, kaj je z vašim otrokom. Muska, krasna zadeva. Samo dajte mu širino, da se on lahko temu prilagodi. Ne? A veste, lahko pa glasba tudi zelo, zelo negativno vpliva. Zelo negativno. Jaz sicer nisem ekspert za glasbo, poznam nekoga, ki to je, mi mar si kaj povedal, ampak se pravi. Zakaj sem danes o tem govoril? Zaradi tega, ker moj cilj je, da bi vas prepričal, da ne glede na mladost ali starost, lahko vplivate na svoje možgane, na moč svojega razmišljanja, na moč volje, na svojo ustvarjalnost v mišljenju. In to lahko začnete danes. Možgani so podložni istemu pravilu kot mišice. You use it or you lose it, pravi Američani. Ali jih uporabljaš, ali jih zgubiš. V možganih
se vam pri 90-ih letih ravno tako tvorijo nove povezave, kot pri enemu mladostniku, samo da se umu malo hitreje. A veste? In potem vidite, kakšne ljudi, jaz sem bil enkrat šokiran, ker je iz doma za upokojence Tabor prišla ena gospa s kartoteko. To je bila njena kartoteka. Vi veste, to je ta rumen karton, ki ima tako tri strani. Veste, kaj je bilo noter? Nič. Nobenega dodatnega lista, tri vpise. In je rekla, da je nekaj v prsih tišal, pa da ni vedela, kaj to je, ampak ker je ona slišala, kako infarkt zgleda, je rekla, bom jaz raje prišla, pa nisem hotela nobenega buditi, je rekla, pa sem kar sama peš prišla. Tam sta noga, se ni delač, 300 metrov. In peš prišla sama. Jaz sem kolega vprašal, kaj misliš, koliko je ta gospa stara? Prav, ona bo pa že čez 65, pa sem mu pa datum pokazal. Bila je stara 93 let. Brihtna, inteligentna in ko sem se jaz z njo pogovarjal, veste, kaj ona delala? Cel življenje je skromno jedla, nikdar ni pila, nikdar ni niti poskusila alkohola, razen za kakšno veliko noč, ga je samo malo srkala, mogoče pol kozarčka. Nikdar ni jedla veliko maščob, ne sladkorja, ne soli, zelo tako špartansko je živela. Televizije ni marala, rada je brala knjige, rada je rešvala križanke, rada se je učila kakšne jezike. In to je bilo to. In vam bom povedal še en vic, ki je pa resničen. Jaz sem mislil, da bom umrl od smeha, ko sem to doživel. Ko sem bil še pripravnik na gastroenterološki kliniki v Ljubljani, je bil zdaj profesor Frkol, takrat je ravno nekakrato profesor, ravno v tistem obdobju, ko sem bil jaz tam, je bilo polet. Pomankanje zdravnikov in mene so kot pripravnika vrgali v intenzivno nego. Snaži se. Ne? Če pa ne veš, imaš to vrstanje, to že nekako zvozi. Pa sem nekako vozil. Pa pride profesor Frkol, da bo prevzel popoldansko pa nočno. In seveda prva zadeva, kamer prideš na intenzivo, ne? Da vidiš, kaj se tam dogaja. In on tam pogleda, dobro, prav, to je pa znan ime, prav, tako se pa moja učiteljica nemščine pisala. In je bila res tam ena gospa čez 90 let stara in vsak dan je prebrala eno knjigo v angleščini in nemščini. In on takole pogleda, prav, piše, kaj, veš, da je res. In on tako, prav, jo grem jaz malo pogledati. Pa pride zraven, jaz sem še seveda z njim, pa prav, dober dan, gospa, jaz sem pa popoldanski zdravnik, kako ste kaj? Ona pa gor pogleda, v osnovni šoli ga je učila, ona pa gor pogleda, pa prav, Frkol, kva pa vikle? On pa pogleda prav, ja, veste, jaz sem pa tukaj zdravnik. Prav, a ja, jaz sem pa mislila, da z vas nikoli nič ne bo. Si morate zamisliti, čez 90 let stara gospa, ki je tudi živela po teh principih, veliko brala, veliko razmišljala, veliko se učila, ga je po 40 letih praktično, ko ga je videla, ga je prepoznala, plešast ga, siv ga, ne? On je imel, takrat je imel že kar čez 60. Ne? Sam pogledala, pa ga je prepoznala. In to nam je mogoče. Ampak moramo za to nekaj narediti. Oziroma, boljše rečeno, se moramo nečemu odreči. In o tem sem ne govoril. Pazite, koliko se dozirate s televizijo. Pazite, s kakšno glasbo se hranite. Pazite, kakšno hrano vnašate. Pazite, kakšne droge vnašate v telo. In delajte tisto, kar veste, da je dobro. Vzemite si zmer nekaj časa. Rezultati ne bodo vidni čez noč. Ne boste jih opazili, koliko ne opazite, če imate otroke, ne opazite, da rasajo. Sam kar ne enkrat mame rečejo, zdaj pa več od mene. Ampak drugi bodo opazili. In to sem jaz prišel danes povedati. Drugi bodo opazili, da ne gledate, koliko ste mladi, koliko ste stari, da ste napredovali. In to je važno. In s tem bi zaključil. Čuvajte svoj črni režo. Ker to vas dela ljudi. Hvala za poslušanje.